Ali je bil kakšen vdor takrat, Ustašev ali pa Nemcev ali kaj takega? Ni, da bi govoril, ja, ker so Ustaši pri nas delali. Ogromno škode so naredili. No, povejte, požgali so Adlešiče, vse hiše. Recimo, pri nas so imeli partizani skladišče municije v kleti. Pri sosedu so imeli eno tako mini trgovino. Imeli so šolske potreščine in take stvari. In našega starega ata so ob zid pritisnili in ga prebunkali, ki jim ni pustil v klet iti. Kaj jim bo pustil, če je bila municija notri. In potle zbali smo se, vsi smo začeli jokati, tuliti. Izpraznili smo hiše, vse živo, ker kaj niso z šibicami tu potekli, so potle iz mržak streljali z unimi paletnimi metki, da so požgali. Recimo naš skedenj so potle iz mržljak zažgali z unimi metki. Da ne govorim, sosedovo vse, vse živo. Ko so prišli k nam, se pravim, starega ata so v kledi, a mama moja je imela pa glih rezance razsukane na mizi sušila. In je pa petrolejka je visela nad mizo. In je s palcom mahnul po oni petrolejki, da se petrolej in vse po onih rezancih razlilo. Ki so bili, sušili so se na mizi. Mi spet bjok, deca. Mamo, kak mo jeli? Pravi, deca, tiho, krompira imamo. Ja. Kaj ćeš drugo? To je bilo takrat, ko je bil ta ustaški vdor? Ja, ja, ja. Ustaši, ja. Ja. Bome, ne Nemci, Ustaši so bili. Se smo jih videli po ksihtu in se so hrvaško govorili. Mhm. Še to moram povedati. Vole so nam iz štale vzeli. Imeli smo veliki gnojni koš, tak opleten. Not naložili naše prašiče, sosedove prašiče, krave dve pred sabo gnali in vse nam pobrali, da nismo imeli ni česar. Kdo je pobral? Ustaši in Nemci. Uh-huh. Se pravi, izropali vse? Vse izropali, tako da potle po vojni smo dobili eno kravico iz Tribuč, eni poznani dali nam, tako da smo še ja pa stara mama iskat ono kravo. Kak se pa vi spominjate, ste z eno besedo rekli, če bi še malo kaj dodali? Hiša je zgorila, mi smo ostali štirje, mama pa štirje otroci, brez vsega, to, kar je bilo nad nam. To je bilo 22. marca 45. 9. maja je bilo konc. Ta čas smo bili pri enih očetovih sorodnikih, tam smo bili dobro sprejeti, ker je bila družina, družina ena, a to je bilo očetovi sorodniki.